Ej, folk, danes si bom za vas spet pogledal, o čem vsem mamice zadnje čase čvekajo. Obstaja par bizarnih skupin z bizarnimi pogovori na slovenskem Facebooku, ampak če vprašate mene, ta je daleč najbolj sočna. Kaj je danes to v zraku? Misliš, megla ali kaj? Nisi še videla megle? Ženska je prišla en dan ven iz bajte in je bila, oh fuck, zakaj je vse tako sivo naokoli? Sploh nič ne morem početi, pa lih sem si kupila glanc nov metronom. Ima še kakšen otrok podobno težavo? Vročina 37 do 37,5, splošna utrujenost, boleče mišice, zaspanost. Ja, vsi otroci sploh, vsaj parkrat na leto. O moj bog, moj otrok ima lažjo vročino, kaj se je to že komu kdaj zgodilo? To, kar si opisala, je najbolj blaga vročina možna, kako ti je to presenetljivo? S tem je nekaj narobe, kaj lahko dobim novega? Drugače pa ne vem za vas, ampak dostikrat sem kaj s telefonom naokoli in mobilni podatki so ful slabi, tako da se potem povezujem na razna ta javna Wi-Fi omrežja, ki vsake toliko sploh niso niti zaščitena. Kar pomeni, da lahko naključni ljudje naokoli vidijo, na katere strani se povezujem in če stran ni varna, celo pridejo do mojih osebnih podatkov. No, v teh primerih preprosto prižgem VPN in bam, naenkrat je moja povezava varna. In če bi tudi vi radi imeli eno skrb manj v življenju, preizkusite Surfshark. Surfshark je VPN, ki vam zagotavlja vse, kar od VPN-ja rabite. Dodatno zasebnost, zaščito podatkov in da prekrije vašo lokacijo na internetu. In zakaj je to dobro? Zato, ker boste lahko tako surfali po internetu anonimno in varno. Zato, ker so nekatere spletne storitve opazno bolj poceni iz drugih držav. In zato, ker vaš internetni ponudnik ne rabi prav nič vedeti, kakšne torrente vi pobirate in zakaj. Poleg tega pa vas njihova dodatna storitev Surfshark One zaščiti tudi pred virusi in drugimi nezaželenimi vsebinami. Zaščitite svojo zasebnost Surfshark. Uporabite mojo kodo Marko za dodatne 3 mesece brezplačno preko linka v opisu. Ok, zdaj pa pejmo nazaj na video. Prvič grem na magnetno resonanco in pride datum ravno med tistimi dnevi. Je med M ta pregled varen? Ženska, se razumeš, da imaš kri tudi drugače v telesu, ne? Ni da kar nastane med menstruo, to nosiš naokoli. Glej, nisem zdravnik, ampak mislim, da razen če uporabljaš tampone iz kovinske žice, po boje boš okej. Okay. Potrebujem frizerja, nov stil, now look, kam naj se obrnem? Ne vem, tako na pamet bi rekel k nekomu, ki striže lase? Ta folk nima Googla ali kaj se tle dogaja? Če ne drugo, ostale mamice niti ne vejo iz kje je, kako ji bojo kaj predlagale. Jaz vedno, ko rabim nov look, grem do zobozdravnika ali pa avtomehanika, oni so najboljši za to. Pozdravljene. Česa bi se poslužile, ko bi pri mladostniku 16 našle drogo, kokain? Wow, pri 16 nekdo snifa koko, okej? Okay. Psiholog, testi, kakšen nadzor, kakšne omejitve izhodov, česa? Ja, vse od naštetega, ja! Mislim, si res našla koko pri tvojem frocu in se sprašuješ, če je cool, da mu omejuješ izhode? Kaj so pa alternative? Kaj si ti razmišljala, da bi mu dala še nekih 100 evrov zdraven, da mu ne zmanjka? Ojla, mamasite, še nikoli nisem prebrala nobene knjige za odrasle. Je to mišljeno, kot da še nikoli ni brala nobenega erotičnega romana, ali da je ostala pri piki obišča kmetijo? Sedaj pa me je nekaj pičlo, da bi začela brati romane. Katere knjige mi priporočate? Pa lep sončen pozdrav. Mislim, kaj pa te zanima? Sej ni da edine delitve pri knjigah so za otroke in za odrasle. Kaj reče ta ženska v restauraciji, ko jo kelner vpraša, kaj bo? Eno jed za odrasle, prosim. Pa lep sončen pozdrav. Če katero zanima, me lahko kontaktira. Dela od doma. Delaj kjerkoli in kadarkoli. Aktivni in pasivni zaslužek. Potrebuješ samo kovček, telefon in kreditno kartico. Kreditno kartico potrebuješ za delat. Ja, vse moje najbolj donosne zaposlitve so se začele tako, da sem jaz njih plačal. V sinovem razredu so se pojavile uši. Mu lahko s čim namažem kje in kaj, da bi odvrnila uši, skočijo ravno nanj? Ja, trikrat ugibaj, kje mu treba mazati za uši. Tako je, okoli gležnjev, tam se vedno vse pripopajo. Samo vzemi en kos česna in maži, maži, maži.
Če v enem tednu petkrat prevoziš radar na istem mestu, ker nisi vedel, da stoji, dobiš vseh petkrat kazen? Ne, radari so tako kot kitajska restauracija. Če štirkrat plačaš ti, je petič zastonj. In če do konca leta zbereš vse pike, dobiš koledar. In to v coni, kjer naj bi se vozilo samo 30. Če ja, potem sem verjetno obispit. O ne, kdo bo zdaj ogrožal otroke? Zakaj nikoli noben ne pomisli na prave cestne žrtve? A ja, mimo grede, kaj je še komu ful čuden ta nov zvok, ki ga je dal YouTube, ko pritisneš like? Hejla, rabim nekaj proti driski? Nujno! Zakaj vprašaj na koncu? Ženska ni sigurna, če rabi nekaj proti driski ali ne, ampak ve, da more to zvedeti zdaj. Kaj priporočate? Že od torka vsake par minut grem na WC, krči neznosni, potim se zdraven. Zdraven? Mogoče je na mesto zraven napisala zdraven, ker ima občutek, da prav šprica od zdravja. Nenormalno, kakšne bolečine imam. Plus imam občutek, da mi zlata žila ven gre. Linex ne pomaga, mogoče za nekaj ur, kak kaj spijem ali pojem, že spet parti na WC-ju. Ej, samo da se imaš fajn. Pozabite na une stare žurke s peno. Nov hit 2.24 so driska parti. Res zabava, da se usirješ. Če pa kakšna žurka trga gate? Slogan zabave, let's get dirty. Prosim za nasvet. Kako postopati pri otroku, ki je v šoli bil zelo poreden? Kaj pa pomeni zelo poreden? Je metal stvari okoli? Je koga zaštihal? Kako naj pravilno postopamo? Pogovor? Je to dovolj? Kazen? Kaj drugega? Ja, kaj pa je naredil? Mislim, vse, kar si zaenkrat napisala, je, da je bil zelo poreden in zdaj si zasluži kazen. Sploh ne vem, če ima ženska res težave z otrokom, ali samo piše scenarij zapornič in se je malo zataknilo. Prosim za nasvete, imam kar živahnega šestletnika in me zanima, kak dober nasvet. Hvala. A, zdaj vemo, kaj je naredil, da je bil poreden. Je živahen. Sorry, punca, ampak edini nasvet glede otrok, ki ti ga lahko dam po temu, kar si napisala, je nehaj jih delati. Jajce barvane v stepeni smetani. Slika pa iz interneta, sem mislila, da ste sami delali. A res, ali kaj, to sploh ni ena slika? Ja in, pa kaj pol, mislim, v kaj se obregneš? Kaj v kaj se obregneš, si kar ukradla sliko z neta? To so kot tipi, ki se slikajo zdrave nekih dragih avtov in pol so jezni, če izpostaviš, da ni njihov. Hej, eno vprašanje. Kava brez kofeina, a pol jo lahko pijem, kolikor čem, ali kako je to? Načeloma pijem res kratko kavo. Zdaj bi zaradi enih tehničnih težav mogla zjutraj spiti eno XXL šalco kave. Sem si kupila brez kofeina. Lahko pol to šalco spijem in pol še eno močno kratko kavo, ali mi bo srce razneslo pri toliko kave? Če je brez kofeina, je brez kofeina. Če te pa to skrbi, si pa žitno kavo skuhaj. Ne vem pa, zakaj bi en mogel pit neki. Če ti ni, pač ne pi. Si naredi čaj ali pa kej. Zaradi enih tehničnih problemov bi k moji kratki kavi mogla dodati še eno orang šalco kave in ta bi bila brez kofeina. Ja, valjda lahko piješ kavo, če je brez kofeina. Sedih kofein je ono, kar ti pospeši srce. Ampak zakaj the fuck pa temu praviš tehnične težave? Zakaj piješ to kavo zjutraj, ker ne moreš srat ali ti ne užge avto? Ali ste vedele? Jagode, maline, borovnice itd. v steklenem kozarcu, neoprane ali dobro osušene, ostanejo popolnoma sveže vsaj teden ali celo dva. Meni je ta informacija zelo koristila, pa je nisem nikje na slo strneh zasledila. Pa delim tukaj naprej, poskusite! Kje pa hranite kozarce? V hladilniku? Ne, kje pa boš hranil stvari, da se ne pokvarijo? Jaz sem ugotovil, da sadje najboljše zdrži, če ga dam v pečico, zelenjavo dam v omaro, hnogavicam, meso mi pa najdlje zdrži na strehi. Zdravo, moja petletnica se je neki igrala s četko v ustih in padla, ter se seveda ranila un jeziček pri mandljih. Malo ji je tekla kri in se mi dala sladoled. Ja, bravo, dej še nagrado za to, da se je ranila. To je dober nauk za otroka. Če se udariš do krvi, dobiš sladoled, če si zlomiš roko torto. Ima eno stran malo zatečeno. Pravi, da težko požira. Zanima me sledeče. Na kaj naj bom pozorna? Ali pa naj naredim paniko in grem na urgenco? Hvala. Ja, mislim, da je v taki situaciji daleč najbolj logična in koristna poteza. PANIKA! HITRO PEJ NA URGENCO, TVOJ OTROK UMIRA!
se opravičujem za sliko. Zanima me, zakaj bi imela deklica stara 4 leta tako blato. Daj povem, da jedla ni nič takega. Poslala sem že zdravnici, vendar ni odgovora. Ja, to so te kompetentni starši. Moj otrok se je usral, pomagajte. A ni lepo vedeti, da se tak folk razmnožuje? Ojoj, mamice, jezna sem koris. Kaj lahko naredim? Plačala sem akontacijo za morje in zdaj vidim, da je to prevara. Kako do tega gnarja nazi? Vsake informacije bom vesela, hvala. O moj bog, kaj kar nekomu si nakazala denar na internetu, brez prej preveriti, če je legit ali ne? Brez skrbi, ti samo meni nakaži 500 evrov na PayPal in bom zrihtal. Gledanje v sonce, ali je to res tako škodljivo? Moj otrok non-stop gleda v sonce, bolj ga opominjam, bolj gleda. Glej, nujno naredi še kakšnega, tej geni se morajo širiti. Sem šla malo brskat, sploh nisem vedla. Sonce je vir naše energije in če vemo kako, nam lahko pomaga do vitalnosti in zdravja. Ena od metod, kako se napojiti sončno energijo je tudi zdravilno zrenje v sonce. Ne, čaki, ti to resno? Prosim, ne se razmnoževati, sem se hecal, prosim, ne se več. Mamice, pomoč rabim. Tiste, ko imate deklice stare 10 let. In kaj, če imajo deklice stare 11 let, bolj se ne spomnijo več, ali kaj? Ne, ali se vam to dogaja zdaj ali voste? Prvi dan menstruacija. Je bolj malo ali več? Je boleče. Nobenih pig vejic vprašajo, sploh ne vem, če sprašuje ali govorite stvari. Iskreno nimam pojma, kaj je hotla tle napisati, ampak se pa moram kar strinjati z njo, to brat je boleče. In to je bilo dovolj mamic za danes, ker jaz ne morem več. Ampak, če bi se še naprej radi smejali, brez skrbi, ker sem na YouTube končno dal moj special Čudni cajti. Gre za več kot uro čistega smeha, res sem ful vesel s tem, kako je ratal in dostopen je preko novega članstva na mojem kanalu. Tako da pejte ga počekirati in povejte, kako se vam zdi. In pa seveda, lajkajte ta video, če vam je bil všeč in se naročite na moj kanal. A ja pa, ne pozabit preveriti Surfshark preko mojega linka v opisu. Hajde folk, čau!